Markovem evangeliju beremo, kako so tretji dan po Jezusovi smrti žene hitele grobo, da bi mazilile njegovo telo. Bili so presenečene, ker je bil kamen odvaljen in mladenič v belem oblačilu, ki je bil angel, jim je povedal, da Jezusa, njegovega telesa, več ni tukaj, ampak da sta od mrtvih. Če beremo naprej evangelije, vidimo, da se Jezus prikaže Mariji Magdalene, da se prikaže dvema učencema, prikaže se apostolom do rane zadnje večerje in jih na nek način okara, češ, zakaj ste maloverni, zakaj ne verujete, da sem stal od mrtvih, vidite me. In jim je naročil, pojdite in oznanjujte Božje kraljestvo in krščujte vse tiste, ki bodo pripravljeni na zakrament svetega krsta in s tem bodo odrešeni. Na to je odšel nebesa. Lahko rečemo, da je to osrednja skrivnost velike noči. In želel bi, dragi bratje in sestre, da v teh velikonočnih dnevih tudi mi razmislimo, ali smo morda podobni tem ženam, ki želimo Jezusa najti, ali smo podobni Mariji Magdalene v njenem veselju, da je Bog odrešil greha in se želimo z Jezusom srečati. Ali smo podobni tema dvema učencema, ki iščeta Gospoda in ko ga spoznata v sveti Evharistiji, lomljenju kruha, z veseljem oznanjata njegovo stajenje. Ali smo podobni apostolom, ki so po srečanju z Jezusom bili pričevalci in oznanjevalci njegovega ostajenja in Božjega kraljestva. Vsak izmed nas se v vsakodnevnem življenju nahaja v najrazličnejših preizkušnjah in morda velikokrat pozabimo, ali sploh ni naša vera v Jezuso ostajenje, v prepričanje, da smo velikonočni kristjani, da smo odrešeni. Želim vam, da bi ta velika noč bila za vsakega izmed nas noč veselje in radosti, najprej, da je Kristus stal in premagal smrt in potem, da je nam omogočil, da premagamo vse vsakodnevne življenjske težave in vstajamo in gremo proti temu, da bomo tudi mi nekoč z njim skupaj v nebesi, kamor je odšel k svojemu očetu. Želim vam veselo, blagoslovljeno, veliko noč.